Danes bomo snemali Vehicle Vendetta, nov adversary mode, zdaj že kar nekaj dni sicer ven. Prinesi dvojni cache, pa RP. Fora te igre je, da se pelaš naokrog pa probaš izločati druge nasprotnike. Jaz sem tukaj izbral svoj najljubši auto XT Prota. Ne vem, kje so. Ok, kar da zdaj bih auto je. Tega mi je skrivil. Kako se to? Ok, ne vem, zakva sem v prvi osebi, ok, tako bo bolj. Gremo. Kojka vidite go, morate jet. Zdaj pritiskajte L, če hočete ustreljati raketo, ampak najprej morate kaj pobrati. Ker tukaj igralcev seveda nisem vseče. Zdaj bom pobral bombe. In, vidite, L sem pritisnil, tam je pa z raketo bil. Na L1 imate eno brzo strelko, ni nič ne rabite pobrati, pa lahko strelate. Ne gremo za tega. Eto, L1. Šan že ne veste to. Mislim, da. Motor je vzgornjen. Ta igra je meni kar dost cool. Tukaj lahko pobereš, lahko imaš tank. Lahko si neviden, lahko imaš deadline, kakor on. Ja, jaz bom pobral to. Ne, bombe. Ok, evo, zdaj naprimer, če bi se zabil pa šta, ker da imam osnovne šanse. Ok, da. Evo, tank. Vidite. Ne, ne, flip. Flip ti je dol model. E, če daj flip, ti je vse narobe obrnjeno. Bli tako neseče, da nekdo da flip, tako imate vi tank. Če ja. Te, kaj pri mene. Zdaj, lahko zaslužiš od 26 tisoč do 25 tisoč za rundo. Sem dol v kotu, imate števac, koliko življenja ti gre dol. Naprimer, če te tako strelil z ustrelkam. Najprej te igre to, kaj pa delati kakšne money glitche, zato ker je Rockstar zdaj postal ful teh zabananje. Več kot 100 tisoč igravcem, ki so delali ene glitche za cash. Lahko greste še vedno čez zid, sam ne raj tega delati. Zato ker vas ubanam. In pol eden tukaj na YouTube ima do leta 2035 ne sme GTA 5 igrati. To je približno 19, ja, 19 let, kaj v glavnem, zdaj bomo mi to igro igrali, ne bomo se na tisto. Tukaj je pač sem fora, da jih lahko daš ali deadmatch ali pa to last alive, se pravi, ali da imaš življenje ali pa za deadmatch, da se pobijate. Tukaj je čisto vsem, kjer avto vzamete, enako so hitri. Zdaj. Ja. Ne nam je da to. Zdaj, tako imam ne vedi. Evo, tole, tole ti, ki je nekak ta kršavan cilje, to ti daje življenje, to ti daje življenje pač, če ti nekdo strela pokrizi tega. Ta motor, to je deadline in boš
ti boste costare motor. In pol se la fela stiamo in pol mo sbidno coca, na primer coca po se priti ten da mojo problem tam na tic. Volta duh je, da si ne vidim, kaj na začetku. Ne moš strelat pač, ampak te tudi noben tebe ne more. Pol ščit je tank, da postaneš tank. To, kaj zdi je tam v avtu, koliko hitr ga te, to je Jay. Evo, vidite, ali pa flipped. Ta gre me najbolj na živce, to, kar se bil tukci, na levo pa na desno. To kratatke pa zamenja. Tako da najbolje, če poberate flip, ko ima nasprotna oseba tank, ali tako. Zato, da lahko, da ga tam uničite čisto, ker prijem se zave, da ima to, pač je že konc. Ok, zdaj je definitivno, kdo se bo zabil malo... Ne, pa še flip ti do. Ti si najbolj sovražen flip. Najbolj, ne žuzga. Hit. Čeprav bombe niso tako dobre, ker tam ti si jamed, ampak kako je. Meni sicer najljubše ta je ščit ali pa motor. Največ krah uničaš. Nije vzel to. To sem hvala me ravo. Ta duh je ful dober, tudi če mi... je kakšna zakomplicirana situacija. Čakam, čakam. Nočem raket koristiti. Ne, ne, flip. Ej. On je pa dugo tank, no. Pa to je tudi ful slaba, če oni dobijo tank, oni pa vam dajo tudi flip. To je tudi ful slabo, zato ker pol nimate pogojev. Razen, če ful hitro menate. Kako me je bil? Ja, kaj je avto eksplodiral, to je tudi foram. Strelate. Strelate vi vsebo, avto eksplodira pa še enkrat poč pol. In zato vi izgubite polno življenje. Vi izgubite ful od življenja. Ful od življenja. Jes, motor, to motor, motor na sredini. Streli ga, streli ga, streli ga, ne zgreši. Ne, no. Evo, in uradno smo zgubili cel meč. No, ok, zdaj smo mi ful malo dobili denarja, zdaj bomo videli, koliko so ga oni. Lahko tudi do Arotok 9000, lahko pa tudi do 150000, če date 4 runde pač na live, pa sem čakate do konca. No, to je bilo vse z današnji video in se vidimo v naslednjem. Dio!